Projekt Problematika manjšin v lokalnem okolju v luči evropeizacije je nastal v imenu občine Moravske Toplice v vlogi prijaviteljice projekta in v sodelovanju s tremi občinami državami. Občino Bačka Topola iz Srbije, občino Monošter iz Madžarske ter mestom Šamorin iz Slovaške. Projektnih aktivnosti so se udeležili člani različnih društev iz držav partneric, ki so se družili s slovenskimi domačini iz gostujoče občine Moravske Toplice. Projekt je financiran sredstvi Evropske komisije v okviru programa Evropa za državljane, akcija 1, ukrep 1.1. Na uvodnem druženju so predstavniki občine Moravske Toplice goste pričakali pred termami 3000. Sledil je ogled Moravskih Toplic. V sejni sobi občine Moravske Toplice je potekalo uvodno srečanje s predstavitvijo gostujočih občin oziroma s predstavitvijo vseh partnerjev. Občina Moravske Toplice je kot gostiteljica predstavila aktivnosti raznolikega 4-dnevnega programa, torej okroglo mizo, festival, ogled na terenu in zaključno konferenco. Poleg druženja mednarodnih udeležencev, predstavnikov manjšin oziroma narodnostnih skupnosti, je namen vseh teh aktivnosti predvsem izmenjava idej, izkušenj in predvsem medkulturni dialog. Poleg tega smo želeli, da se različne ciljne skupine udeležencev seznanijo s problematiko oziroma priložnostmi manjšin. Mednarodni udeleženci so obiskali tudi TIC Moravske Toplice ter si nabrali mnogo promocijskega gradiva. V okviru okrogle mize v hotelu Ajda v termah 3000 v Moravskih Toplicah smo skupaj z vabljenimi gosti iskali odgovore na vprašanja glede problematike in priložnosti manjšine oziroma narodnostne skupnosti, na primeru držav partneric, ter iskali skupne točke medsebojne povezanosti. V razpravi so sodelovali Marki Zoltán, madžarski konzul, dr. Laszlo Gönc, poslanec madžarske narodnostne skupnosti, Erika Köles-Kis, zastopnica Slovence v madžarskem parlamentu, predstavniki vodilnega partnerja občine Moravske Toplice, predstavnica madžarske narodne samoupravne skupnosti občine Moravske Toplice ter predstavniki mednarodnih partnerjev občine Bačka Topola iz Srbije, mesta Šamorin iz Slovaške, občine Monošter iz Madžarske ter mnogi drugi. V uvodnem govoru je prisotne pozdravil župan občine Moravske Toplice Alojz Glavač ter izpostavil kulturno raznolikost naše občine ravno zaradi narodnostno mešanega območja. Predstavnica Madžarske narodne samoupravne skupnosti občine Moravske Toplice Suzana Vogrinec je predstavila organiziranost in financiranje Madžarske narodne skupnosti v občini Moravske Toplice. Poslanec Madžarske narodne skupnosti v Slovenskem državnem zboru Laszlo Gönc je poudaril, da je kljub nekaterim dosežkom iz 90-ih let največji izziv 21. stoletja ne poenoten pristop, temveč uporaba instrumentov, ki bodo zagotavljali ohranitev manjšinskih skupnosti. Pri tem morata posebno vlogo dobiti Evropska komisija in Evropski parlament. Dejstvo je, da so na našem območju, na primer v Sloveniji in Porabju, doseženi bistveni rezultati pri sistemskem financiranju manjšinskih ustanov. Ob tem pa je pomembno stalno osveščati tudi predstavnike večinskega naroda, saj če bo dvojezična le manjšina, potem dolgoročno gotovo ne bo uspela obstati. Na evropski ravni je nujno vzpostaviti lobi, ki bo spodbujal urejanje manjšinskega vprašanja. Madžarski konzul Zoltán Marki ugotavlja, da deluje v Prekmurju in v Porabju ter tudi v Vojvodini neke vrste kulturna in tudi ozemeljska avtonomija. Na Slovaškem pa kljub nekaterim zametkom o avtonomiji ni mogoče govoriti. Vsekakor bi bilo nujno sprejeti in zagotoviti izvajanje evropskih dokumentov o varstvu manjšin. Predstavnica porabskih Slovencev in zastopnica v madžarskem parlamentu Erika Köles-Kis je poudarila, da se manjšinsko vprašanje nikoli ne bo popolnoma rešilo. Pozitivna stran tega pa je, da bo manjšina obstajala ves čas, dokler se bomo morali ukvarjati z reševanjem manjšinskega vprašanja. Res pa je, da je treba veliko delati pri osveščanju večinskega naroda tudi v Porabju, kjer le malo Madžarov govori slovenski jezik. Predsednik državne slovenske samouprave Martin Ropoš je povedal, da je leto 2011 prineslo novosti v življenje manjšin na Madžarskem, saj je takrat bil sprejet zakon o manjšinah, ni pa bil sprejet predlog, da bi v ustavo zajeli tudi zaščito manjšinskih jezikov. Župan občine Monošter Gabor Husar je poudaril pomen načrtovanja za naslednje finančno obdobje, kjer lahko svoje interese najdejo predstavniki vseh prisotnih narodnih manjšin.
Predstavnik občine Bačka Topola Endre Balaša je spregovoril o pomenu negovanja dobrih praks iz sredine prejšnjega stoletja. V nasprotnem primeru prihaja do trenj med pripadniki različnih narodnih skupnosti. Sodelovanje z matičnim narodom poteka tudi prek pobratenih občin, s katerimi prijavljajo skupne projekte. Nujno pa je sodelovanje tudi med manjšinskimi skupnostmi regije. Podžupan mesta Šamor in Tibor Pogan je spregovoril o tem, da se sicer tudi na Slovaškem že približujejo stališča glede uporabe in pouka jezika manjšine, vendar velikokrat naletijo na odpor uradne politike in okolja. Vsekakor si želijo nadaljnega sodelovanja, ki se je začelo v tem projektu. Župan občine Moravske Toplice Alojz Glavač je povedal, da je pomembno za mlado generacijo zagotoviti možnosti zaposlitve, sicer za manj govorimo o kulturi, jeziku, identiteti in stikih z matičnim narodom. Govorci so si bili enotni, da je nujno potrebno spodbuditi ekonomski interes za učenje jezika manjšine, ter da je treba pri načrtovanju za naslednje finančno perspektivo izkoristiti partnerstva, ki so že vzpostavljena. Po razpravi smo ugotovili, da smo si kljub temu, da precej podobni, saj je vsem sodelujočim državam skupna dvojezičnost oziroma ob uporabi madžarskega jezika uporabljamo še en jezik, mestoma tudi zelo različni z državami partnericami. Zaključek pa je, da države in oblasti morajo prepoznavati narodne manjšine kot take, jih imeti za del družbe, v kateri živijo, in jim zagotavljati primerne pogoje za promocijo in ohranitev njihove identitete. Medkulturna festivalska izmenjava je vsebovala prikaz kulturnega izročila z raznolikim glasbeno-folklornim programom. Tako so nastopili. Otroška folklorna skupina Ugroš dvojezične osnovne šole Prosenjakovci s plesi Veseli popoldan v Železni županiji. Pevski trio Sirene iz Monoštra z repertoarjem ljudske pesmi iz Železne županije. Glasbeniki in pevci Čali Zenekar in Čalo Zenekar iz mesta Šamorin z madžarskimi ljudskimi pesmimi in glasbo. Folklorni ansambel Cirkalom v okviru kulturnega društva Kodajl Zoltan iz občine Bačka Topola s pestrim pevskim programom, plesi iz Bödrog Koza, ljubezenske pesmi iz Bačke, šopek pesmi iz Moldve. Ter folklorna skupina Kut Atila Jožef Motvarjevci, ki je festival zaključila z madžarskimi ljudskimi plesi in čardašem iz Železne županije. V okviru kulinaričnega programa in medkulturne izmenjave je potekalo kuhanje enolončnice nad odprtim ognjem z madžarskimi začimbami. Pomerile so se ljubiteljske in tudi profesionalne kuharske ekipe iz Madžarske z mesnim ragujem, Srbije z Zuza Perkolt z juho s piščančjimi želočki ter Slovenije z madžarsko enolončnico in bogoračem. Vsem kuharskim ekipam smo občina Moravske Toplice priskrbeli vse potrebne sestavine in kuharsko opremo. Vsi obiskovalci festivala so imeli možnost poskusiti jedi. Lahko ste se udeležili delavnice s poznavanjem osnov madžarščine in slovenščine za turiste. Na stojnicah so se predstavili domači rokodelci. Že folklora in glasba izražata multikulturnost. Poleg tega je naš namen bil še populizirati jezik in kulturo ter promovirati medkulturno raznolikost manjšin oziroma narodnostnih skupnosti. Narodnostno mešano območje je zaradi svoje multikulturnosti pogosto zanimivo tudi v okviru turizma. Z namenom, da bi gostujoči mednarodni udeleženci dobili vpogled v delovanje madžarske manjšine, pri nas smo se podali na ogled terena oziroma narodnostno mešanega območja v občini Moravske Toplice, občini Dobravnik ter v Monoštru. Iz Moravskih Toplic smo se podali v Filovce, kjer nam je družina Bojnec predstavila lončarsko vas Filovci. Mednarodni udeleženci so si ogledali prikaz lončarjenja in muzej stavbarstva. V Prosenjakovci smo si skupaj z ravnateljico dvojezične osnovne šole Prosenjakovci ogledali šolo. Poleg tega nam je predstavila in približala delovanje šolstva na dvojezičnem slovensko-mađarskem območju. V Radkovcih so mednarodni udeleženci v kulinari oziroma v kulinarično-vaškem jedru Radkovci lahko degustirali sire iz radkovske sirarne Gorički raj ter medenjake družine Jožice Celec. Poleg domačega peciva so Radkovčani za goste pripravili topel obrok. Pot nas je nadalje vodila v Monošter, kjer smo si ogledali prostore občine Monošter, samostan, baročno cerkev, gledališko dvorano ter prisostvovali pevsko-glasbenemu programu.
Namen ogleda terena je bil mednarodnim predstavnikom manjšin z realno, neposredno izkušnjo približati razmere pri nas, da jo lahko primerjajo z razmerami doma. Poleg tega pa okusijo in izkoristijo medkulturno izkušnjo v duhu turizma. V okviru zaključne konference smo preleteli vse aktivnosti našega druženja, torej uvodni sprejem, okroglo mizo, festival in ogled terena. Ugotavljamo, da smo kljub svoji različnosti tudi izjemno podobni in te podobnosti želimo v prihodnje nadgrajevati s povezovanjem oziroma skupno prijavo na razpise. Podžupan občina Mravske Toplice Alojz Trplan se je v imenu gostitelja zahvalil za obisk vsem projektnim partnerjem. Na tem mestu velja še enkrat poudariti, da je projekt Evropa za državljane namenjen ravno tovrstnim obiskom, saj smo stroške hrane, nočitve in prevozov lahko pokrili iz navedenih sredstev. Naš zaključek je, da je narodnostno mešano območje zaradi multikulturnosti lahko vsekakor izjemna prednost tudi na področju turizma. Mednarodnim gostom smo se zahvalili za obisk, gostje pa nam za širokogrudno gostoljubnost.